Kot je dejal predsednik območne zbornice Stanislav Malerič, večjega upada članstva ne pričakujejo. Zdaj, glede na to, da smo mi kot obrtna zbornica Črnomelj že po izpleno članarin že kar vrsto let v samem vrhu, slovenskem zmeraj med 3 do 5 zbornicami z najboljšim plačevanjem. Na lanskoletnem referendumu pa je 51% njihovih članov glasovalo za ohranitev obveznega članstva v zbornici. Mi smo bili med temi 16 zbornicami območnimi v slovenskem nivoju, ki so ta referendum dobile. Žal je bilo pa to premalo. Zato so se že lotili dodatnih varčevalnih ukrepov. Od 1. aprila bo tako na zbornici zaposlena le sekretarka, poslovanje pa bodo sproti prilagajali finančnim zmožnostim. V obstoj zbornice so prepričani tudi obrtniki in podjetniki. Ponuditi bo morala drugačne vsebine, ki bodo zanimive za obrtnike in mislim, da ne bo težav z obstojem obrtne zbornice. Mogoče se bo dalo kaj zarihtati, da bo mogoče malo cenejše za nekatere, ne, če nimajo, drugače pa je kar dobro, da ostane. Jaz sem se odločila še skozi, da bomo naprej ostali. Zvesti člani. Ne, jaz bom ostal prostovoljni član, sigurno, ker sem že 40 let. Da zbornico potrebujejo, so menili vsi obrtniki in podjetniki, s katerimi smo se pogovarjali na njihovem letnem zboru. 45 članov pa je v njihovih vrstah prostovoljno že sedaj.